Dejstvo je, da tega ne ve nihče. No. Mi še vedno računamo otvoritev sezone 11., 12., 13. december, kolikor se bodo ukrepi podaljšali teden dni kasneje. Je pa drugo dejstvo, da če mi ne bomo zdaj proizvajali snega, sploh v tem delu, ker smo nizko ležeče smučišče, bomo potem zamudili več časa in sneg se dela, da reko so pogoji, ne takrat, ko bi ga lahko izdelovali, tako da pač poskušamo vse te dneve, ki imamo temperature, izkoristiti.